Sloveniji se zvir paneli ogreva že več kot 10.000 uporabnikov, to pa zaradi tega, ker je enostavna tehnologija. Življenjska doba je zelo dolga, v bistvu nad 40 let celo, 15 let garancije na te nove SunLab One Ideal panele. V tem ni dobenega vzdrževanja, v tem nizka investicija, ker v bistvu je celo 2,5-krat nižja kot drugi znani sistemi ogrevanja. Potem varčnost nekje premoravi z kurilnim oljem, nekje 50% manjša poraba. Zdaj v teh časih, ko v bistvu kurilno olje plin bolj raste, bolj po koncu kasneje še večja razlika. Ker elektrika na dolgo obdobje počasneje raste kot recimo drugi energenti. Pomembno je tudi, da ima podjetje, kateri se ukvarja z IR paneli, da ima svojo lastno proizvodnjo, tega, ki lahko spremlja vse od začetka do konca. To pomeni, da je vsak material, ki je v panelu, da je kvaliteten, da je barva ta prava, recimo, da je pobarvan za kvalitetno barvo, da potem da so paneli narejeno varno. Pri IR panelih je več različnih faz. Najprej seveda pločina se naredi okove, celotno, kot sam panel. Potem, da se znotraj ni grelno talo, kjer je grelna žica, niklokrom. Potem je seveda znotraj tudi aluminij, potem izolacija, ki je skamena valne, barvanje panela, to sem že prej omenil, pa sama montaža vsega. Pa potem seveda spakiramo v škatle in to in potem gre do skladišča in potem do stranke. Najbolj prodan panel je pri nas SunLab One Ideal, ki ima celo 15 let garancije. Želeli smo seveda čim večjo garancijo in to smo morali seveda panel tudi še dodatno izboljšati. Prednost tega panela je, ker je zelo nizka temperatura na sami površini. Recimo, te naše panele so okoli 85, v bistvu 850 W na kvadratni meter same površine panela, kar pomeni, da s tem znižamo temperaturo na površini, ki pa je nekje med 80 in 85 stopinj. Kar pomeni, da s tem povečamo efekt, hitreje razpršimo toploto v prostoru, pa podaljšamo življenjsko dobo panela, zato ker je nižja temperatura. To potem vizualno je panel zelo dodelan. Trend IR ogrevanja zelo raste, zato se je pojavilo vedno več podjetij, ki se s tem ukvarja. Dosti problem, ker ljudje tudi nekateri kupijo kar direktno preko spleta, kar ni vredo. Dobro je, da nekdo strokovnjak pride na dom, da se pogleda stvari, da izračuna, kakšne so toplotne izgube objekta. Na podlagi tega se potem lahko določi pravilna moč panela. Mi smo tudi seveda vekoseno razvili aplikacijo, katera točno zračunava, kakšna moč panela je potrebna vsak prostor posebej. In zaradi tega še dodatna poraba, tam nekje 15-20% manjša, spet odvisno od objekta, odpad višini stropov. Za dodatne prihranke smo še razvili termosan barvo. To je barva, katera odbija nazaj v prostor toploto, avtomatsko je stena toplejša. Definitivno je prihodnost vir ogrevanju, to pa zaradi tega, ker je zdravo, varčno, daljše obdobje, investicija je nizka, vzdrževanje dobenega. Pri nas se ukvarjamo s celovito rešitvijo, to pomeni od samega ogleda, od začetka popraševanja ogled, mora biti na samem objektu, potem naredimo energetski izračun objekta, kakšne so toplotne izgube, na podlagi tega izračunamo, kakšna moč je potrebna. Seveda, ko stranka dobi panele na dom, tudi seveda naši strokovnjaki monterje zmontirajo. Panele ogrevajo v vse objekte, ni objekta, katerega ne bi ogrevali. To pomeni nove ogradnje, potem bloke, ker nekaj blokov smo že opremili v celoti, kar je najbolj smiselno. Potem nove hiše, ki je v bistvu dosti krat kombinirajo s fotovoltaiko. Potem stare gradnje, recimo vikendi, zdravstveni domovi, šole, vrtci. Ni objekta, katerega ne bi mogli opremiti.